tokrat z mano mlada igralka, ki je pred kratkim povedala tole. Trenutno imam zelo hektičen urnik, delam dve predstavi, snemam diplomski film, rada bi končala šolanje, magistrirala, ker mi bo s tem padel kamen s hrbta in srca. Potem pa ne vem, rada bi delala, se preizkušala v različnih projektih in malo raziskovala svet, tudi potovala. Kdo je to? Gaja Filač, živjo! Živjo, lep pozdrav! Vesela sem, da si si v vsem tem hektičnem urniku vzela čas, da si z mano danes tukaj. Je še vedno tako zelo hudo? Je kar, ja. To pomeni, da si moraš vse obveznosti pisati v koledar? Ja, moram biti zelo zorganizirana, da res uspem speljati vse tako, kakor je prav. In da hkrati še vedno mi ostane nekaj časa za me, za moje bližnje in za stvari, ki jih pač počnem v prostem času, ki ga je zelo malo. Pa si sicer bolj pristaš tega, se veš, da imamo zvezek, pa pišemo notri, ali imaš vse na telefonu? Ne, jaz ko vidim ljudi, da imajo tam tist mehen koledarček in si vse zapisujo notri, sem tako kako. Pač jaz prav rabim tipat, rabim prav imeti nekaj vtipljivega v rokah in ker pa imam vedno scenarije v glavi, kaj pa če mi telefon pade na tla, kaj pa to, kaj pa gor dol, tako da ne. Ni digitalni svet za me tako zelo. Gaja Skrita v raju, noro gledana serija, ki ruši vse rekorde, lahko temu rečeva, ne? Koliko delov recimo si sama pogledala doma? Nisem si pogledala dele v celoti, to moram priznati, da sem bolj preskakovala zadeve in si pogledala predvsem svoje scene, zaradi tega, ker me je zanimalo pač za določene epizode, kako je kaj izpadlo in tako naprej. Tudi določeni problemi so se recimo pojavljali tekom snemanja v scenariju, v kakšnih dialogih in sem hotela pogledati, to izpade naravno, kako nam je uspelo in tako naprej. Pa predvsem zelo rada pogledam svoje delo, ker se mi zdi pomembno, da razvijam določeno mero zdrave samokritike in se vedno učim pač na novo gledati samo sebe in ocenjevati, aha, kako sem to izpeljala, kaj bi bilo lahko za naslednjič boljš pri drugem projektu, pri naslednjem projektu, kaj sem v redu izpeljala in tako naprej. Tako da sem večinoma v bistvu svoje scene preletela, pa še od kakšnih igralskih kolegov so me tudi kakšne scene noter potegali. Ampak delo v celoti sem si pa po moje pogledala samo štiri ali pa pet, kaj takega, ja. Sicer pa to je serija, v kateri govorijo po službah, v šolah, tudi vrtcih, mimo grede. Ko si prvič prebirala scenarij, si lahko predstavljala, da bo takšen uspeh na koncu doživela serija. Ne predstavljam si, kako je, veš, ko bereš z papirja, a si to lahko zvizualiziraš takrat, mogoče bo pa to takole nekako. Jaz takoj, ko sem slišala, da se bo serija dogajala na morju, sem nekako slutila, da je to recept za uspeh. Zaradi tega, ker mislim, tudi predstavljam si, to je po mojem ena izmed prvih slovenskih serij, ki se je snemala na morju. In serija je tudi prišla ven recimo februarja, vedeli smo, da bo prišla ven recimo ob nekem takem času, ko je še mrzlo, ko je še vreme ni toliko sončno in sem vedela, da bo to v ljudeh zbudilo neko hrepenenje po morju, po toplih dneh, po brezskrbnosti, ki jo prinaša poletje. Tako da sem si nekako predstavljala, da bo znala biti ta serija zelo uspešna. Ampak ja, nisem pa vedela, da bo to prav tako noro. Se mogoče se zasledili, da je bil pred kratkim meet and greet z ekipo in tam se je nabrala res množica ljudi. Kakšni so to občutki? Ker ponavadi so takšni sprejemi bolj rezervirani ali pa namenjeni športnikom, ko se vrnejo z kakšnih velikih tekmovanj. Igralci niste tako veliko krat deležni česa takšnega. Ja, v bistvu res ne. V Sloveniji sploh ne. Se mi zdi, da za recimo kakšen tak film, recimo za kakšen slovenski film nikoli ne dobiš takega odziva, da bi bili ljudje tako nori potem. Ker konec koncev si že delala tudi kakšno serijo in film. Tako pa nikoli nisem česa takega doživela, tako da to zdaj je bilo za me res kar malo šokantno. Ja, bil je po eni strani, jaz moram reči, da je v zadnjem času zelo veliko odzivov prihaja do mene. Tako da iz vseh stran, na socialnih omrežjih, v živo na ulici,
če se kje usedem na kavo, če recimo tudi takrat, ko si želi imeti kakšen intimen trenutek samo za me ali pa za moje bližnje, recimo vedno neki pride vmes, ne? Tako da sem v bistvu v eni točki mal postala že utrujena, mal sem bila že tako, oh, mogoče bi si pa kdaj želela samo 15 minut biti čist na samem, da ni nobenega človeka okoli, ki bi me prepoznal ali pa kaj takega. Ampak po drugi strani je bila pa to, je bila pa to res taka čudovita izkušnja, ko vidiš pač, da, ne vem, da ljudje hodijo vsak večer spat s to serijo, ne? Da je to zadnja stvar, ki jo pogledajo pred spanjem in da so res padali na to zgodbo in to si tako, wow, jaz sem res del nečesa pomembnega v bistvu, ne? In ja, skupaj s temi ljudmi zaključujem njihove večere, ne? Tako da ja. Zdi se mi, da veš, obstajajo recimo ljudje, ki pa bi hrepeneli po vsej tej pozornosti. Pri tebi priznam, da nimam občutka, da bi recimo pri vlogah, ki si jih do zdaj igrala, da bi hrepenela tudi morda, pa mi bo ta vloga prinesla slavo. Zdi se mi, da si pač igralka, ki ljubi svoje delo in da je to zdaj nekako samo prišlo zraven. Ali se motim? Ali si tudi ti imela kakšne tista obdobja vmes, ko si rekla, mogoče bi pa meni tudi pasal, da vejo, kdo sem? Ja, jaz ne bom zdaj nič govorila, da jaz pa tega nikoli nisem imela, pa da sem jaz zdaj pa res samo za umetnost, pa tako naprej. Jaz sem definitivno včasih hrepenela po slavi, tukaj se bom tudi malo navezala na naslov najnega današnjega pogovora, da ko sem bila mlajša punčka, pa tako se mi zdi, da vse je mlajša dekleta, pa tudi fantje, pa tako nasplošno otroci, se mi zdi, da dobimo neko podobo o slavi iz pač medijev, ne, ki nam to slavo prikaže kot, ne vem, da si ti ljubljen in obdan z ljubeznjo, da to je pa res vse samo dobro in finančno si priskrbljen in vse je res, res, to je to, ne, to si v življenju želiš. Pa se mi zdi pa, da se zgodita dva procesa in sicer en proces je ta, da ti v življenju odrasteš in tudi spremeniš neke svoje vrednote. Jaz iz tega, da sem kot majhna hrepenela po pozornosti in potem, da nastopam in da sem videna, sem v bistvu začela postajati bolj zdržana punca, bolj sem začela v bistvu neko svojo privatnost, intimnost ceniti. Videla sem, da, v bistvu, da so pomembnejši tisti trenutki, ki jih imam jaz sama zase, s svojimi bližnjimi, kot recimo trenutki, za katere ve cel svet. Ko druga zadeva je pa tudi ta, da od zunaj se ti zdi mogoče ta slava zanimiva, pa blazno, se pravim, samo pozitivno, ne. Medtem, ko enkrat izkusiš, vidiš, da v bistvu je to nekaj, kar je navzven v bistvu, kar je navznotr votlo, kot se reče, ne. Ni to tako zdaj. Jaz moram reči, kot sem že rekla, jaz sem kar, na momente sem kar utrujena in včasih to čutim, da je v bistvu tok enih velik stvari se od mene v bistvu pričakuje, zahteva, želi in tako naprej, da se znajdem včasih v neki taki frustraciji, da ne moram tega dati, ker ne zmorem, jaz fizično in psihično in potem ratam kar taka nezadovoljna in tako, ne. Tudi dogaja se recimo, da nekateri ljudje te res občudujejo kot, ne vem, igralko, kot človeka, karkoli in res želijo s tabo imeti ta nek pristen stik. Drugi ljudje so pa v bistvu bolj želijo ta nek celofan, ki se je naredil okoli tebe, ne. Tako da, ja, jaz v bistvu bolj, ko imam stik s to prepoznavnostjo, bolj ugotavljam, da sem zelo preprost človek in bolj ugotavljam, da me res osrečujejo preproste stvari in da se res lepota življenja skriva v preprostosti in enostavnosti. In da ne šteješ vsak večer, koliko novih lajkov je na Instagramu. Niti slučajno, ne. Se pravi, jaz že tako že nekaj časa tudi razmišljam sploh glede teh socialnih omrežij, pa tako pa vem, da je dobro, da imam nek stik s svojimi, z ljudmi, ki me gledajo in tako naprej in da mogoče imam tudi neko platformo, kjer govorim o svojem delu, kaj objavim, tukaj sem, zdaj sem tukaj, pa to delam, da lahko recimo tudi kaki ljudje, ki sem jim všeč, mi tudi sledijo, pride že kaj drugega pogledati, ampak po drugi strani pa vedno malo hrepenim potem, da bi pa čist odrezala vse. Vse. In šla pač živeti svoje življenje, ker konc koncev, jaz sem v svojem bistvu igralka, to je moj poklic, tako kot ker je, ne vem, poklic kozmetičarke, da je kozmetičarka, pa ko pride domov, ni več kozmetičarka, je človek, ne. Ampak jaz kot igralka pa potegnem še ful, zdaj sploh kot samo neki taki prepoznavni seriji, potegnem pa še ogromno tega v svoje privatno življenje, ne. A bi lahko temu rekli, da si mogoče utrujena od teh mask, ki jih je treba konstantno tudi menjati? Maske so, definitivno, jaz nisem to, kar se zdi vedno.
takole pred kamerami, pa v časopisih, pa revijah. Niti slučajno. Jaz kaj to zdaj pomeni? Kakšna je tudi Gaja lahko? O, Gaja je lahko tečna. Gaja je lahko tečna, lahko je zaspana, utrujena, lačna, lahko ji primankuje športa. In ko je tečna? Ja, pol je kar hudiče. Je hudiče, takrat jim pustimo čist pri miru ali kako? Ne, se probam takrat odmakniti, če le gre, ampak ja, sem tudi jaz toliko zvrzirana že kot igralka, da znam tudi to zakriti, ampak to zna biti kar utrujajoče, ja. Zdaj, se bom vrnila na sam začetek, prej si že omenila, ne, da si kot mlajša deklica hrepenela po nastopanju in tako naprej in po nekem izpostavljanju. Koliko je k temu pripomogel tudi tvoj oče, ki je sicer pa bil za kamero oziroma za fotoaparati in tako naprej, ne, direktor fotografije je bil. Koliko tega misliš, da si dobila tudi od njega? Mene je oče predvsem spodbujal, da sem za kamero. Tudi jaz, za fotoaparatom predvsem. On mi je, ko sem bila stara, ne vem, 4 leta, mi je kupil prvi fotoaparat in me je ful spodbujal, da pa fotografiram in me je učil stvari in tako. Nikoli me pa ni spodbujal za biti pred kamero ali pa za nastopanje ali pa tako. Ne vem zakaj, mislim, da on ni to toliko mogoče ceno ali pa si želel pri meni, po mojem. Mogoče pa je poznal, kaj vse potegne to za sabo, ja, pa te je želel brant. Ja, mogoče to, pa tudi mogoče, mesele, da je on toliko poznal in cenil ta svet za kamero, da je po mojem mislil, da se tam res skriva največji čar in se tam definitivno skriva ogroman čar in me je po mojem hotel bolj k temu mislim, bil pa je res... Bil geni, kar geni. Bil geni, ja. V svetovnem merilu mu lahko pravzaprav rečeva. Res je. Sodeloval je z velikimi imeni. Ste kdaj potem, si kdaj poslušala doma kakšne zgodbice o teh igralcih sveta? Še vedno si jih skozi poslušam. Ne toliko doma, ker je drugačna je slika. Mislim, tako, kot je človek recimo v javnosti pa na delu, ni vedno doma ista slika. Ne. Mojega očeta to do velik časa recimo ni bilo. Ne. Velik časa smo bile same z mamo in sestrami in tako naprej. Ni bilo toliko vedno življenje v rožicah in tako naprej. Marsikaj se je znalo dogajati. Ampak predvsem pa ja, poslušam od njegovih kolegov in tako ja, kaj vse se je dogajalo in poslušam tudi o Marlon Brando in Johnny Deppu tudi doma, moja mama je veliko potovala z njim o teh dogodivščinah in takrat se jaz lahko samo čudim z odprtimi usti in sem tako, wow. Ko pa misliš, da ti je ta manko očeta v tvojem otroštvu, bom rekla, naredil nekih posledic potem kasneje v življenju? Velik. Tudi manjko očeta in zgodnja smrt. Velik. To se mi zdi, da to so ene stvari, s katerimi se pa malo spopadaš celo življenje, se mi zdi. Takšne in drugačne vzorce razviješ, tudi kar se tiče, ne vem. Vedno skušaš nekako zapolniti to prazno luknjo. Ne, tudi, ne vem. Si iskala to moško figuro v življenju? Definitivno, definitivno. In tako se mi zdi, da jaz sem tudi pol v eni točki resno zagrabila to, da sem se hotela losati tega, da sem hotela ta vzorec razbiti, to konstantno hrepenenje po tej moški nedosegljivi figuri, ne. Tako da sem se tudi pač brez problema povem, da sem pač začela tudi hoditi na terapijo in tako in malo te stvari pač sem začela tudi predelovati, predvsem zaradi tega, ker se mi zdi, da to ni noben tabu in ker si želim biti boljši človek, boljši partner, boljši prijatelj, boljša sestra in boljša hči. In se mi zdi, da če pač zato rabim hoditi enkrat na teden na nek pogovor in se pogovarjati o tem, kaj se mi je dogajalo včasih v otroštvu in prepoznavati neke stvari in jih ozaveščati, se mi zdi, da je to pač dobra rešitev za vse. Sploh v zdajšnjem času se mi zdi, da to res ni več tak tabu, da marsikdo med nami je že poiskal pomoč ali pa še redno hodi, a ne? Definitivno. In zato tudi obstaja takšna pomoč, roko na srce in da je morda zdaj bolj prepričanje, da greš tudi, če veš, da ti samo nek segment v življenju dela težave ali pa da je nekaj s tem segmentom narobe, da smo malo premaknili te tabuje in meje, da so te strokovnjaki zgolj za tiste resne bolezni. Točno to. Ne? Danes, tako kot si rekla, je v bistvu pogovor morda več lahko, kot pa da melješ sam. Ne? Tako, pa mislim, da živimo v svetu, kjer res izrazito pač kričimo, ampak se ne slišimo. Iz vseh strani prihaja do tebe neke informacije, vsi si govorimo stvari, ampak med sabo je pa v bistvu tako, kot da ne
ti govoriš nekaj, pa te jaz ne slišim, zaradi tega, ker sem nekje drugi ali pa imam preveč informacij ali karkoli. In se mi zdi, da ja, rabiš, je velikrat fajn, da si vzameš ta košček, ne vem, meni to, da imam enkrat na teden prostor, da sem slišana, ne glede na vse, za tisto eno uro pri svoji terapevtki mi ogromno pomeni. In res vidim, koliko se izboljšujem kot človek. In boljše je se prej poiskati pomoč, ko čutiš, da nekaj ni čistem na pravem mestu v tvojem življenju, kakor pa kasneje, ko je že prepozno. Ker te stvari se samo prenašajo. Ne? Kolikrat si pa pri terapevtki govorila in spregovorila tudi o snemanju serije in o ljudeh, ki so bili tam? Skoraj nič. To je vse štimal, to je bilo vse lepo. Ja. Še bolj bom šla na tvoj začetek tvoje igralske poti, oziroma malo smo se že dotaknili Gaje kot majhne deklice. Zasledila sem, da si rekla v enem intervjuju, da si šla čez marsikakšno težko stvar v svojem otroštvu, v šoli predvidevam, pa vem, da tukaj nisi imela v mislih samo prezgodnjo smrt očeta, ampak verjetno se je tudi v šoli kaj takšnega dogajalo, ali kako si se počutila recimo v osnovni šoli pa potem na gimnaziji Poljane? Jaz sem bila predvsem tako nikoli se nisem... Osnovna šola je bila še v redu, se mi zdi na gimnaziji se nekaj zgodilo, da jaz nekaj se nisem uspela poklopiti z družbo, v kateri sem bila, tudi se mi zdi zaradi nekih spletov okoliščin mojega otroštva, sem bila zelo pridna, zelo sem se zatekla v disciplino, zelo sem se zatekla v strukturirano življenje, nisem se veliko socializirala, tako tudi v enem obdobju sem se začela, nisem vela, tako prav imela sem eno tako čudno obdobje kot najstnica od 16. do 18. leta, ko sem bila tako, imela sem problem se pogovarjati z ljudmi, gledati ljudi v oči, ves čas sem se ukvarjala s tem, da ne vem kako roke položiti, kaj sploh, ne vem, to je neko čudno obdobje iskanja identitete, ko sem imela občutek, da sem se čist izgubila. Tako da, mislim, ne bi zdaj tako čisto v podrobnosti, kaj se mi je kaj dogajalo v otroštvu, so to plazno pač intimne stvari in tako, ampak ja, so bile neke težke stvari in preizkušnje, zaradi katerih sem se takrat mogoče popolnoma zgubila, ampak sem se zaradi tega nekoliko kasneje časa sem se toliko bolj v bistvu našla in toliko bolj prizemljila. No. Ja, sprašujem te to zaradi tega, ker vidim, kako danes recimo stvari že v osnovni šoli potekajo pri zelo majhnih punčkah, recimo zdaj, če greva pač na punce, a ne, kako je lahko že to v prvem, drugem razredu neko dokazovanje in kdo je boljši in kdo je lepši in sploh tako naprej. Sploh zdaj, ko so te Instagram in TikTok in podobne zadeve, si sploh ne znam predstavljati več, kako je hoditi v osnovno šolo, ko je to že vse ne, digitalno in vsi imajo telefone in tako. Zdiš se mi, da nikoli ne bi podlegla tem idealom, ki veljajo tam gor? Ne več. Mislim, da sem bila včasih zelo v tem, ampak li zaradi tega, ker sem videla, kako te lahko to kot človeka izprazni in kako to nima smisel in kako je to vse površinsko, ne bi šla nikoli nazaj. Ja. In jaz se bom vedno borila za to, da se ozavešča, da to ni normalno, te ideali, ki krožijo po spletu, da to pač samo stran od tega in jaz si res pač tako sprosi ne znam predstavljati, kako je mladim puncam odraščati v tem svetu. No. Se pravi, kakšni lepotni popravki pri tebi pridejo poštev, ali ne? Ne. Zaenkrat ne. Mislim, meni se zdi tako, da če se človek zaradi tega boljše počuti, pa če je to neka stvar, ki ti bo pomagala pri samozavesti, da znači nisi zadovoljen, ja, mislim, imam nič proti temu, ne. Da pa zdaj, zaradi tega, ker so taki lepotni trendi, pa čeprav je s tabo vse v redu, pa si zadovoljna, ampak da bi si mogoče pa vsem malo povečala nekaj, pa ne vem, kaj to se mi zdi, pa tako, ne vem. Prazno si mogoče ja, že prej rekla. Ja, ampak mislim pa vsem, da če pa nekdo res ni zadovoljen z nečem na sebi, jaz bom vedno rekla, meni se zdi najpomembnejše, da si ti zadovoljen samo svoji koži. To. Kaj pa je zate lepota? Zame je lepota predvsem to, da bi rekla energija, predvsem to. Pač lahko vidiš neko osebo, ki ni recimo popolna po nekih lepotnih standardih, ampak potem z njo spregovoriš par besed, se zapleteš v nek malo globlji pogovor in si čist, wow, kaj je to, koliko si lepa, koliko imaš lepo energijo, koliko si čudovita, koliko imaš lepe oči. Tako da se mi zdi res to stvar neke energije, nekega notranjega sveta, ki pol odseva na ven. A je to isto stvar recimo lahko dava tudi na
moški spol, v smislu, da ti to isto lahko zgodi tudi pri nekem moškemu, ki ga srečaš. Ja, jaz, bi lahko partner morda te bolj pritegnil to pri njemu, kot pa neka lepota. Moji partneri tudi nikoli niso bili neki lepotci, moram reči. Pač dobro, so bili čedni, vse to skupaj, ampak tudi tako se spomnim, kdaj, ne vem, kam je, so mi moji doma rekli tako, ja, Gaja, se je lušen, se je simpatičen, sem, ne, čakaj. Pa sem rekel, ja, mam je ful lep karakter, mano, čudovit je vse. Tako da ni mi to, meni to sploh ni na moškem merilo. Zdaj, mislim, tudi če vidim nekega manekenskega, mislim, manekena in tako naprej, nekoga fulurojenega, perfektnega videza, ne vem, kaj je noter, mislim. Kakšen pa je ta karakter, ki te pritegne? Jaz si predstavljam, da mora biti mogoče tudi tako malo umetnika, mogoče malo zasanjenega. Mal mora razumeti to. Ne vem, predvsem se mi zdi, da predvsem gledam zdaj trenutno na to, na nek občutek, ki ga doživljam zraven tega človeka, občutek varnosti mora biti definitivno. Občutek varnosti, občutek ljubljenosti, te neke stvari. Mislim pa, da ja, je pomembno že zaradi narave mojega poklica, zaradi tega, koliko sem odsotna, zaradi tega, koliko nimam prostega časa, da pač ima neko razumevanje do mojega poklica in ja, posledično se veliko krat zgodi, da pač se potem najdemo v istem fohu ljudje med sabo. Kako bi recimo opisala razliko med snemanji preteklih serij, filmov in recimo te serije zdaj, ker si pač recimo, da tudi nekaj let starejša, kot ko si snemala prvo, ne? Oziroma prvi film. Kako bi rekla, kaj je tisto bistveno, da je drugače? Jaz sem v bistvu prvič imela glavno žensko vlogo v taki obsežni seriji, v dnevni seriji. Prejšnja serija, jaz nikoli nisem delala dnevnih serij, vedno sem delala ali v bistvu serije, ki so imele, ne vem, 8 epizod cca in so prihajale ven enkrat na teden, skratka, bilo je vloženo veliko več časa, recimo, na eno epizodo in tako naprej. Nikoli nisem šla s takim hitrim tempom v tok obsežen material, kot sem šla tukaj pri tej seriji. Tako da ja, definitivno je tempo ena zadeva, obseg dela je druga zadeva, In mene ta serija v bistvu za leto popolnoma posrkala vase. Tako, prej sem še nekako tudi pri drugih projektih sem še nekako uspela recimo privatno življenje pa ne, snemanje usklajevati. Tukaj je bilo pa v bistvu toliko vsega in tako obsežno, da ni bilo časa za to. So potem vsi ostali projekti bili takrat na pauzi? V bistvu zdaj, kaj pogledam, jaz sem takrat tudi delala Ano Frank, dnevnik Ane Frank v mini teatru. Ne, istočasno se mi zdi, da takoj, ko smo končali snemanjem, sem laufala na projektu teater, dnevnik Ane Frank. Ki pa tudi ni zelo lahka vloga oziroma predstava. Ne. Ja, tako je. Ampak ja, v tistem času nisem mogla delati drugih stvari, res ne. Kako težko pa preklopiš recimo iz lika Lare v seriji, potem v eno takšno vlogo v teatru? Ma to se mi zdi, to preklapljanje ni tako zelo težko. To je trening, to je naše delo, pač to počnemo že od prvega letnika akademije. Ne. Se pravi, ni bojazni, da potem v predstavi Ane Frank postanem Lara? Ne, čeprav se zgodi. V kakšnih kretnjah? Ne, v kakšnih kretnjah, ja, gestah, kaj tako, ali pa, ja, vse zgodi, to se lahko zgodi, no. Ampak načeloma se mi zdi, da ni taki. Da znamo mi igravci kar tako postaviti, ne vem, piko nekje, pa se pol skoncentrirati na druge stvari, pa tako. Pa zdaj tudi toliko časa že od snemanja Skrito v raju pretekali, da recimo dan danes nimam več tega problema, ne. Ampak ja, je pa naporno to šiftanje, to pa priznam, ta ter snemanje gor dole v desno, ha, kje smo zdaj, kaj zdaj delamo. Ravno to me zanima, igralci imate lahko več različnih vlog v istem obdobju, ne, se pravi več predstav, česarkoli in kako težko je takrat v tistem času vedeti, kdo je v resnici Gaja. A se ti zgodi kdaj, da imaš toliko recimo različnih stvari ali pa se na eno stvar toliko intenzivno pripravljaš, da se mečkan zgubiš v smislu osebnosti, kdo si pa ti v resnici? Jaz bi rekla, da me mogoče prej vloge približajo sebi. Tako prej preko vlog se mi zdi, da grem čez ta proces, da sebe bolj spoznam.
Tako se mi zdi, da preko vsake vloge odpiraš neke teme, v katerih moraš preopraševati tudi svoje stališče do nekih pač teh določenih tem. In toliko bolj prihajaš do v bistvu nekega, toliko bolj sebe spoznavaš in prihajaš do svojega jedra. Tako da jaz bi rekla, da z vsako vlogo ratujem jaz bolj jaz. In ugotovim nekaj več o sebi, recimo. Zdaj, rekla si, da je Lara veliko bolj bila direktna pri izražanju, ko je kaj ni bilo prav, pri negativnih zadevah in tako. To pomeni, da zdaj tudi Gaja to lažje počne zasebno? Ja. Ti je malo odprl to, da ni nič narobe, če poveš? Je. Mal je načel to temo. Mal je načel v bistvu to vprašanje, če ona lahko, zakaj pa jaz ne bi, ne? Pa v bistvu je tako, pri igri je men... Jaz se rada malo izživljam preko likov, v smislu tega, da mi je super igrati vloge, ki so drugačne od mene, ker lahko pa dam to svojo stran, ki ni pri meni izražena malo ven in pustim, da zaživi. In ko sem pri Lari v bistvu imela veliko enih prizorov, kjer se Lara razjezi in pove svoje in je impulzivna, sem da prav tako, ja, to je dobro, se super počutam. In dejansko sem začela na tem delati, ja, tako. Ti je šla Lara kdaj na živce? Seveda, veliko krat. Tako zelo popustljiva je bila do ljudi, oziroma predvsem do moških, ki se niso lepo obnašali do nje in Gaja ni taka. Aha, kaj pa potem Gaja odreže, gre, adijo, jo, nasvidenje? Kar hitro. Če začuti, da so bile prestopljene meje in da ni več povratka nazaj, pol kar gre, ja. Zdaj, zadnji del sezone, ki smo jo lahko pogledali, torej prva sezona, se konča tako, da v bistvu ti izveš tisto stvar glede nesreče, stvari se mečkam bolj razjasnijo. Kako težko ti je bilo ali pa vama obema zaigrati ta prizor? Ker verjetno je to v celotni sezoni bil najtežji prizor. Ta prizor je bilo izredno težko snemati, izredno težko, vse je šlo narobe. Si kaj podoživljala mogoče? Meni bo zelo težko se uživeti v ta prizor, to moram priznati, ker so bili pogoji takrat pri snemanju res, res zakomplicirani. Vse je šlo narobe, kar je šlo lahko narobe, je šlo narobe pri tem zadnjem prizoru. Res, to je bil res en izmed najtežjih prizorov snemanja, ker smo snemali lih ob, ne vem, uri, po moje, bila ena najhujša vročina. Najhujša vročina je bila. Meni se je začelo vrteti, enega to mi je snemali, smo lih na tej skalnati plaži, pač pripekali, res je pripekali. Mateja nisem videla v oči, ker smo imeli tam stiroporje za luč, ne, da dobiš, da se luč od sonca odbija v obraz. Jaz sem ga tako gledala, nisem ga mogla gledati. Pihal je, mikrofonih se ni nad slišal, letele so stvari naokrog, kamere nekaj niso delale, res je bilo, mislim, meni kar škoda malo, no. Ampak se, pač to je življenje, to je pač to delo, ne. Takrat, ko hočeš, da gre stvari najbolj tekoče čez, ne, lih takrat bo vesolje, tako, ne boš. Se pravi, se je večkrat ponavljalo ta prizor. Ja, se je večkrat ponavljalo, pa tudi, ko kar nekaj časa smo ga delali in jaz moram priznati, da sem imela kar, ja, težave pri tem prizoru. Tako, bi si želela mogoče, da bi ga, da bi bil speljan v drugačnih okoliščinah, ampak smo ga pa na koncu naredili po naših najboljših močeh, tako režiserka, kot Matej, kot jaz, kot cela ekipa in ja. Zdaj, če bi ga recimo si pogledala, bi verjetno vklopila to samo kritičnost, o kateri si pregovorila in bi želela drugače kaj narediti? Ja, seveda, verjetno, najverjetneje, ja. Ampak tudi sicer omenila si ta tempo snemanja, omenila si, da je to res obsežna zadeva, bila verjetno to kaj en kup tekstov. To ni tako, kup. Če bi jaz zdaj dala na kup vse separate, torej vse v bistvu prizore z mojim tekstom, to bi takole nastalo v dveh sezonah. Pa če dava recimo za primerjavo, koliko je pa za, ne vem, gledališko predstavo? Za gledališko predstavo je takole. Da si bomo lahko že predstavljali, kakšna je ta razlika. Povedala si mi že nekoč, da imaš posebno tehniko učenja teh besedil, pa mi zdaj mečkan povej, kakšna je ta tehnika, oziroma kaj to pomeni, da večkrat prebiraš, da si kaj v glavi vizualiziraš, kako to pri tebi gre, ker to je res ogromna količina. Jaz smo že kar natreniran v bistvu spomin, ker sem bila piflarka v gimnaziji v osnovni šoli, tako da imam še kar natreniran spomin, fino. Če želite biti dobri igralci, se začnite učiti že v gimnaziji. Imajte petke v gimnaziji in bo pol dela narejenega, ja. Ne, v bistvu je tako, da ponavljam nekak tekst, dokler ga popolnoma ne usvojim in potem ga vadim tok časa, dokler ne grem dvakrat čez popolnoma fluidno, brez da se zataknem.
tako. In pa imamo v bistvu odvisno tudi od projekta, ampak ponavadi je vedno recimo pri, pri zdaj delam v gledališču, imam 17 monologov, grem torej naučim se prvi monolog, dvakrat ponovim, dan kljukco grem naprej. Tega se naučim, dvakrat ponovim, ok, grem enega nazaj, dvakrat ponovim, grem enega naprej, tega dvakrat ponovim, grem enega nazaj, dvakrat ponovim in pol na koncu vse dvakrat. Tako ne vem, kaj imam s to številko dve, ne vem, to je niti ni nič tako, da bi kjerkoli prebrala, ampak samo ugotovila sem, da mi to, da je to nek moj sistem, ki mi ustreza in ki, s katerim v bistvu pa vedno nekako uspem speljati zadeve, tako da so optimalne. Zdaj, mi, ki pridemo pogledati kakšno predstavo ali pa ki smo spremljali serijo, ne, si predstavljamo, super, pač trdo delo je za vami, ampak ni samo trdo delo na snemanju, ravno kar si zdaj opisala to, kako se učiš besedilo, kje se ga najraje učiš, ker to je verjetno kar nekaj ur sedenja in učenja. Si to najraje to počneš doma, v gledališču, v knjižnici? Doma v naravi. Ja, na torej, Krki. Doma. Doma, ja. Na vrtu. Če je sonček, toliko boljše, se toliko lažje učim tekst. Ampak ja, doma. Je pa tako, da res rabim, noben ne sme biti okoli mene, ne, ker je doma težko, ne, ker je vedno, Gaja, prid pomagati to posaditi, Gaja, drvo je treba prinesti, ne. In je, takrat je kar težko, in ja. In to Gaja potem tudi naredi? Ja, Gaja ne zna reči ne in potem tako, jaz, hej, pridem, čak 5 minut, oho. Tako da ja. Je, včasih je izziv to. No, ampak se pa potem med tem, ko sadiš rožice, ne, ponavljam. Pa ponavljaš. Ja, ni, ta besedilo. Multitasking, ne gre. Ne, najbolj. Takrat odpove. Ja, je, zato je, ker je, mora biti natančne stvari, ne, moraš povedati, koliko je napisano, večinoma sploh v gledališču, no. Gledališču verjetno bolj kot na takšni ja, seriji? Ja, na seriji ne, na seriji ni tak problem, na seriji lažje, tudi ko če kaj s svojim, če veš, poanto besedila, pa pol s svojimi besedami poveš, je to vse okej. Okay. Ampak v teatru so pa naglasi, pa ne smeš narobe naglasiti, pa ne določniki, aha, ki ne, določniki, ja, ki ne, in te neke zadeve, to moraš biti pozoren. Kako pa recimo lahko zmedeš soigravca, če recimo en stavek poveš po svoje, kljub temu, da imaš bistvo, ali pa recimo v gledališču se zgodi, da pozabiš, kaj moraš povedati. Ja, se zgodi. In takrat kaj narediš? Ne vem. Improviziraš ali pa neki. Meni se je že zgodil. A se vi pol to, kar z očmi si poveste, ni bil ta prav stavek, ampak nima veze, pet naprej. Mislim, v bistvu, to se misli, da ko delaš eno predstavo skupaj, začneš funkcionirati na eni drugi valovni dolžini in narabiš besed, da se sporazumeš med sabo. Se misli, da se kar preko energiji sporazumemo. In je tako, če vidiš, da nekdo zatrukira, takoj ti je jasno, če nekdo zatrukira, takoj si tako, aha, treba je rešati, gremo, ok, kje smo, aha, to, dejmo. Aha, tako da v bistvu čist nagonsko na nek način odreagiraš. Ja, čist nagonsko, ampak se pa smešen, res tako, ka deluješ kot en mehanizem velikrat, ne, sploh v gledališču bi rekla. Na kameri je velika, ti se spomnim, ko sva z Matejem snemala skupaj, sem jaz kdaj povedala, kaj je drugače, kot je bilo napisano, pa je Matej bil tako, ne čaki, kaj, a to imaš? Pa sem jaz tako, dej, Matej, sami gre naprej, no. Malo sem zamenjala besede, v redu je. Ker Matej je tudi povedal, da je imel bolj težave, ne, se učiti ja, je imel, ja, tekste je imel, kot ti. Je imel, ja. Ampak ja, v teatru pa ne moraš kar tako ustaviti, ne, pa bi tako je čaki, kako to gremo še enkrat. Ja, ne, v teatru moraš pa kar sfurati, tako da mislim, jaz se spomnim, da sem imela, enkrat sem jo zgodil lih pri Ani Frank, neki, ne vem, nekaj sem se ustrašila, neki letnice, nisem bila prepričana, dolg časa nje nismo igrali. In nisem vedela in sem kar zatrukirala in vsi so vedeli in so me takoj rešili in je bilo vse okej, no. Ampak kaj potem nekdo drug povedal pravo letnico? Ne. Nekaj smo zimprovizirali pa šli naprej pol. Kako težko je pa v takih trenutkih zadržavati smeh? Jaz sem velik smejavček. Jaz imam to kar problem, jaz se kar hitro začnem smejati. Aha. Ja. Se potem kaj obrneš stran ali kaj ne, moš nekaj? Probam izkoristiti to, da tako, mislim, brez veze je v teatru nekaj blazno skrivati, ker pač si vsi te vidijo in vsi vidijo, da te gre na smeh, pol nekako probaš v tistem momentu nekako ta smeh usmisliti na tisti točki, kjer si se, pač že včasih zgodilo to, da sem se začela tako smejati, da nisem mogla naprej, ne, ne pri Ani Frank, hvala vesolju, ampak je drugi pri bolj lahkotnih. Ja, pri bolj lahkotnih, tako, ampak ja, jaz zelo hitro grem rad v smeh, ja.
Se rada smejim pač. A pa so takrat recimo, če pride do takšnega dogodka, zdaj, kot sva rekla na seriji, pa tudi takole, ne, pač ustaveš, pa rečeš, gremo še enkrat. A so potem, če pride do takšnega dogodka, režiseri recimo tako hudi, se znajo razjeziti, v smislu, da je pa malo nehi s tem smehom, ali razumejo, da je to pač... Na seriji ali v teatru? V teatru, mislim, ja. V teatru večinoma režiseri po premieri več ne gledajo predstav, tako da v bistvu na premieri se nikoli ne začneš smejati, ker si tak pod adrenalinom. Ne? Tudi kot se ti kovcat nikoli ne tako, začne vmes. Tako, ampak pol na reprizah se pa zna, kdaj zgoditi. In takrat si takrat je nasreča ni. Se pravi, je ta strahospoštovanje... prisoten pač na premierah. Ja, ja, premiere so seveda, ja. Ne veš, kako bo, kakšen bo odziv publike, nisi se še čist prepričan. Čist druga, v bistvu, dvorana diha čist drugače, ko je polna ljudi. Čist drugače, kot prej. Tudi, ko kar naenkrat je čist druga orientacija na odru. Zaradi tega imamo velikrat tudi tesno publiko, tako da malo vidimo, da se malo navadimo na to, da ljudje bivajo z nami v dvorani in tako. Ker je kar naenkrat, ne vem, več energiji, kar naenkrat so ljudje, kar naenkrat je nekdo, ki prej gledaš v prazne stole v dvorani in kar nekrat gledaš uči ljudem in si tako, ok. Kaj že naprej, ja, ne? Ja, kaj že naprej, ja. Tako da. Kako pa imaš recimo občutek za starejše svoje igralske kolege? Nekoč je veljalo, to zdaj govorim res nekaj let nazaj, ne, ali pa več 10, da so starejši kolegi vedno gledali tako mečkano na mlajše, v smislu, oh, ti už mogel pa še kar malo kruha pojesti, da prideš do moje točke. Se je to kaj spremenilo skozi vsa ta leta ali ne? Ali je še vedno malo tak pokroviteljski odnos? Jaz na sebi kar čutim, da je še vedno pokroviteljski odnos. Ne sicer pri vseh, eni se zelo lepo obnašajo do nas, ampak nasplošno jaz sem kar zelo velikrat deležna tega nekega pokroviteljskega odnosa. Pa se mi zdi, da nasplošno tudi zaradi tega, ker sem šla drugačno, ne šolanje, ampak drugačno, tudi drugačni igralci postajamo, mlajše generacije. Spreminjamo se kot igralci. Pred leti se tudi, ko gledamo filme stare slovenske, na kakšen način so takrat govorili, a ne? Danes pa govorimo veliko bolj sproščeno in slengovsko in tako naprej in tudi mogoče malo manj artikulirano, ne? Ni več tako popularna ta blazno artikulirana slovenščina v teatru in ne, na filmih. Tako da je še vedno to. Nekateri so bolj prijazni s tem, bolj nežni s tem, nekateri so malo bolj usiljivi s tem, čisto odvisno. No, ampak jaz vedno, kar se tiče tega, vzamem tisto, kar mislim, da je koristno in kar je konstruktivno zame in spustim tisto, kar mislim, da mogoče ni bilo v tistem momentu na takem mestu, da bi mi koristilo. Ker tudi študi, ne, na AGRFT-ju je popolnoma drugačen študi kot karkoli drugega. Ne. Že tam se mi zdi, da ste v bistvu že kot zelo mladi, deležni, čez noč, kar naenkrat, en kupenih kritik je, bolj ste, a ne, naučem profesorjem, kot pa recimo na nekem faksu, kjer, ne vem, študirajo novinarstvo, pa jih je veliko, že manj vas je v letniku, če že ne drugega, a ne. Kako težko si se ti spopadala s temi kritikami? Ker jaz, če se probam zdaj dati v to kožo, pri tistih letih vem, da bi verjetno imela s tem kar težave, kljub temu, da gre za konstruktivno kritiko. Jaz moram reči, da sem imela kar lepo izkušnjo tega šolanja in tako in tudi z mentori smo se super razumeli in lahko povem zelo lepe reči o njima in tako in se mi zdi, da sta mi bila tudi naklonjena v smislu tega, da sta mi dajala spodbudo, da sta mi dajala motivacijo, da sem v bistvu, da sem tudi bila dost samozavestna zraven njiju, no, in pred njima, ampak ni lahek ta proces šolanja, tako sploh, ko vidim tudi neke druge, druge študente, ki mogoče niso bili v taki situaciji, kot jaz, niso imeli takega odnosa z mentorjema, niso bili deležni, ja, takega odnosa pač. Težko je, zato je, ker tukaj se ti ne ukvarjaš z neko nalogo, ki jo ti napišeš, s tem, koliko si se nečesa naučil, koliko si se nek osnov naučil dobro ali pa slabo. Tle se ti ukvarjaš z eno stvar, ki je izrazito osebna. Tudi konc koncu, koliko boš všečen nekomu. Tako, ne? Pač, to je talent, to je stvar, ki jo imaš ali pa je nimaš. To je neka stvar, ki je v tebi ali pa je ni. Ne? In tako vse te kritike, ki se pojavljajo, izrazito letijo na te in na to si ti konc koncu že kar mala si ti
dober človek ali nisi dober človek. Mislim, ne, to zdaj malo pretiravam, ampak tako je, res ampak je... se lahko tudi to vprašaš v bistvu. Ja, tako pač, da je res občutek, da če dobiš neko kritiko, si tako, jaz sem nesposobna. Jaz... Si hotla kdaj vmes obupat zaradi ne, takšnih stvari? Ne, tega pa ne, tega pa ne. Bila sem v enih točkah, sem bila, kaj mi je tega treba, pa a si ne bi rajše izbrala poklic, kjer bi imela mirno življenje in se ne bi rabila zdaj obadati s tem in imeti te tesnobe in tako. Ampak pol si v eni točki, pa se v eni točki tudi naučiš malo živeti s tem. Da te manj gane. Ja, da se naučiš spuščati. Mm-hmm. Da si tako, pač to je sestavni del tega poklica, to bo vedno tukaj. In, ja. Če recimo kdaj se zgodi na kakšni vaj, prej, ker na predstavi sigurno ne, ampak na kakšni vaj, da recimo se kdo izrazito razjezi, pa malo pade ven, po domač povedan, recimo zaupije in upije na koga. Mm-hmm. Kako to na te vpliva na proces recimo dela naprej? Nimaš občutka, da se ti zameri in rečeš, mah, dej. Jaz sem vedno bolj nepotrpežljiva za take stvari. Ugotavljam, da sem vedno bolj, jaz sem bila vedno zelo pridna, pa zelo sem bila tako, aha, ok, požrem vse, kar vržete vame. Za voljo tega, da pač naredimo nekaj dobrega, ampak v bistvu ugotavljam, da sem zdaj kot človek vedno manj potrpežljiva za neke neprofesionalne odnose, za odnose, ki so pod nekim nivojem spoštljivosti in dostojanstvenosti in tako. Tako da mislim, da ne bi tega tako mirno več prenašala. Ratala sem izrazito alergična na krivico, na res nespoštljiv način komunikacije, na neko egotripiranje in te neke stvari in se tudi postavljam po robu temu, no. Torej je Lara vendarle nekaj ja, dobrega je, še prinesla, je, ne? Je, ker če ne bomo to začeli spreminjati, mislim, kaj bo pol čez par let, ne. V kar nekaj segmentih si rekla, da sta si z Laro podobni, zdaj se bom jaz navezala na tale naslov za tabo, preprostost jo osrečuje, ker kljub vsej, lahko rečem, slavi, odmevnosti glede serije in tako naprej, pa še vedno obožuješ in najbolj uživaš v teh malih trenutkih sreče, kar si morda marsikdo niti ne predstavlja, ampak preprostost je še vedno tisto, kar te lahko najbolj osreči. Kaj točno? Morje, izleti v naravo, čas z bližnjimi. Pride domov, biti pri svojih in iti en krok v naravo. Piti zjutraj kavo dolgo časa, prosta jutra me najbolj na sredo srečuje. Kaj imam jaz prosto jutro do 12, jaz kar skačem od veselja, ker si v glavi naredim že scenarij, da bom zjutraj se zbudil, naspala se bom. To je tudi spanje, joj, to, kako je to ena čudovita stvar. A hodiš pozno spat? Probam ob 10 končati z delom, pa iti spat, ampak nikoli ne uspe. Tako da zelo malo spim zadnje čase, sploh zaradi vsega, kar se mi dogaja in tako naprej. Ampak kako, mislim, jaz zdaj res cenim spanje. Meni je spanje tako čudovita stvar. Meni je spanje ena izmed top 5 najbolj čudovitih stvari v življenju. Veš, kakšni terapevti kdaj pravijo, da tistim, ki je spanje tako zelo všeč in ki lahko zelo hitro zaspijo, je v bistvu mečka na razlog o tem, da je to edini čas, ko se res lahko odklopimo. Ja, je verjetno tudi nekaj resnice o tem, ja. Bi znal biti, ne? Ja, bi znal biti. Sploh verjetno življenje v Ljubljani je drugačno življenje, kot si ga bila vajena na Krki in tudi tempo. Če daš vse obveznosti svoje, sicer stran, že samo dejstvo mesta in vsega tega je verjetno pripomoglo veliko tudi temu, da se tako počutiš. Ja, pa mislim, da ta tudi svobodnjaško življenje. Jaz nisem zaposlena, jaz sem svobodnjak in je v bistvu, ti moraš biti, ves čas si v bistvu na preži. Ves čas si v pogonu, če te kam pokličejo, kdaj te pokličejo, karkoli vse. Ves čas si v bistvu nekak v nizkem štartu. In jaz ugotavljam, da se je to toliko že zažrlo, vame, da sem imela zadnjič, sem si privoščila recimo masažo in sem gotovila, da med masažo, med tem, ko bi morala imeti eno uro zase in sproščujočo uro, sem jaz že delala plane za en mesec naprej, kaj bom morala za takrat gor dol in nisem mogla odklopiti in dejansko mislim, vikendov nimam. Jaz ni šans, da nimam enega dneva, ko ne odprem maila, recimo, ne, pa pogledam stvari. Pa na dolgi rok misliš, da ti bo takšen način življenja pasov? Ne. Mislim, da v eni točki se bo moral to tudi mal spremeniti. Ja.
Ampak si bolj po drugi strani rečem, vse sem še mlada. Potem enkrat kasneje pač. Ja, ja, vsi mi govorijo, ne, tudi vsi mi govorijo tako, lej, zdaj deli, ker si mlada, zdaj ful deli, pa boš pol počivala, pa tako naprej. Jaz se ne strinjam čisto mentaliteto mesedi, da je treba že zgodaj začeti si ustvarjati tudi nek življenjski stil, ki ti ustreza in ki te ne sili k temu, da pregoriš. Ker se mi zdi, da smo vsi zdaj mladi, ker padamo to neko hiperproduktivnost in pač nimamo časa in vsi, ne vem, vsi mladi so na antidepresivih in vse je tako pač, vsi imajo neke tesnobe, stiske. Izgorelosti. Ja, in je tako pač, kam gre ta svet, ne? Ampak se mi zdi, da je tudi tako zasnovan svet, da nas k temu usmerja. Se mi zdi, da tudi šolski sistem je tak. Že osnovna šola, že gimnazija je tako novo snov, konstantno novo snov, test, novo spraševanje, gor, dol, stres. Mislim, količine informacij, ki se jih učiš, ki jih mora zaužiti, potem še ta pritisk, da ne boš sprejet na akademijo, na faks, kamor si želiš iti, če ne boš imel petke, če ne boš obvladal stvari, se mi zdi, da že mladi pademo v ta nek, ok, jaz moram biti v pogonu, imam slabo veš, če počivam, imam slabo veš, če se odklopim, če se posvečam stvarem, ki me dejansko usrečujejo. Tako, ne vem, sploh se mi zdi, da če si ti malo bolj nelabilen, ampak malo bolj nežna duša, senzibilen, kakorkoli, da te stvari toliko bolj po moje zamajajo. Ne? Jaz prav občudujem, tako jaz bi si za svojo hčerko ali pa za svojega sina, jaz bi ima prav rekla, ej, sfuraj to do te mere, da boš pač dobil neko splošno razgledanost ali pa dobila, da boš naredil šolo, da boš imel nek uspeh, ki ti bo odpiral vrata za naprej, ampak nikakor pa ne iti čez meje svoje zmogljivosti oziroma raje prosti čas usmeri zadevam, ki te delajo boljšega, srečnejšega človeka. Se mi zdi, da je tok malo zdaj zadnje čase se govori o tem in se daje poudarka na to. Jaz sem res razočarana nad tem. No? Ampak, kaj se ti zdi, Gaja, jaz se sicer zelo strinjam s povedanim, ampak hkrati se pa vedno ob tem potem tudi sprašujem, ja, ko imaš družino, si mogoče na trenutke mečkan bolj primoran iztiriti, če ne drugače zaradi otroka. Mm-hmm. A ne? Ampak za mladega človeka, ki še nima družine, se mi pa zdi, da ne bom rekla, da ne bi preživel, če bi znov se potegnit vase in si vzeti več časa za sebe, ampak verjetno je v vas tudi mečkan ta strah, potem me pa ne bo, potem pa ne bom dosegal tega, pa ne bom zaslužil dovolj. Ja, ja, ja. Čeprav, ta težnja po več. Ja, da, tudi mi smo bili rojeni, se mi zdi, da vedno te mlajše generacije smo bili rojeni v ta čas, ko je vse tako nestabilno, nič ni garantirano, aha, bomo imeli službe, aha, kaj je zdaj stanovanje, nam je skoraj nepredstavljivo, da bi si kupili stanovanje, ker so cene take, da ne vem, kaj bomo čakali, da pač, ne vem, si gradili doma pri starših neke prizidke ali kaj, mislim, tako je, da se moraš res ti fajta dan danes, da dobiš svoje mesto pod soncem. Tak občutek je včasih, ne, da če ne boš najboljši, če ne boš dajal maksimalno od sebe, če ne boš svojega časa posvetil temu, bo vedno nekdo, ki te bo prehitel. Mislim, ta mentaliteta je čist zgrešena. Ne. In zdaj se bova spet vrnili na začetek in na slavo. Ne? Kljub vsej tej prepoznavnosti in kljub vsem tem uspehom, še vedno na koncu dneva preprostost je tista, za katero si rečeš, tudi jaz ne moram ta trenutek kupiti stanovanja v Ljubljani. Ne? V smislu, da si marsikdo to slavo, prepoznavnost lahko predstavlja, da kot, to pa je vse možno. Pa zdaj ne? Tako, ne? Ona pa zdaj lahko gre na masaže in na ne vem kaj vse. Dragi moj, jaz še vedno jem na študentske bone, to bom rekla, danes sem jedla na študentski bon, pač to ni, ne govorimo zdaj mi o tem, da se pa ti kar, ne, lahko imaš vilo z bazenom in te neke podobne zadeve, niti slučajno, ne. Misliš, da bi te, če bi recimo, deva si zmisliti, krikirava, zadela na lotu. Ali iz tvojih ust v vesolje. Tako in bi si lahko brez težav prvoščila vilo z bazenom ne. In ne vem ne še bi. Kaj. Ja. Ne bi? Ne. Bi raje šla potovat? Ne bi si prvoščila vilo z bazenom, prvoščila bi si pa neko manjše intimno stanovanjce, dovolj veliko zame, za mojega partnerja in mogoče se še za koga. In to je to, ne rabim več tega. Nekaj bi dala verjetno tudi v dobrodelne namene, nekaj bi dala svoji družini, nekaj bi imela za, na strani za svoje življenje, če bi kdaj karkoli šlo na robe. Vse ne rabim veliko.
kaj bom vilo z bazenom, pa bazen je treba čistiti, pa vilo treba pospravljati, pa gor dol. Se pa bi imela nekoga, ki bi to delal, ah, ne? Ni, ba ni to, ni to, ne bi, ne bi. Ni to tvoj stil. Ni to moj stil. Tako tudi, ne vem, ne impresionirajo me več te stvari, toliko bolj so mi všeč te neke domače, majhne, udobne stvari, nisem več, ko sem bila mlajša, ja, seveda, imela bi vilo z bazenom in psa in dober avto in vse skupaj. Zdaj mi je pa tako, važen mi je, da smo srečni, da imam zraven sebe človeka, ki me ima rad, da smo vsi zdravi, to predvsem, in da smo brezskrbni čim bolj. Potem nisi dekle, ki bi veliko denarja zapravljalo za nove obleke, ne, kozmetiko? Me doma brcajo, da grem v shopping, ker so tako dobro, gaj, zdaj pa že počasi, zdaj pohodiš na določene evente, zdaj pa že rabiš kaj novega. Jaz sem pa tako, pa ne, pa sej imam, pa sej ne vem kaj. Ne, ne hodim, ne hodim veliko. Predvsem zaradi tega, ker se mi zdi, da mislim, pri meni ni nakupovanje, ne sproža mi tega užitka, recimo te hormonov sreče, kakor mogoče pri nekaterih, vse ni tako, da trpimo tem, ampak je pa tako nek energetski angažma, ki ga ta trenutek mogoče raje posvetim nečemu drugemu kot temu, da grem pač si kupovati nove obleke. Mogoče swingu? To sem pa zdaj dala malo na stran, moram priznati, ja. Kako pa to? Zaradi časovne stiske? Zaradi časovne stiske, zaradi tega, ker so se tudi pač neke določene stvari se tudi tam zgodijo pol in tako in drugače, in pa sem malo odjadrala zdaj stran. Jaz si zdaj življenje, tako da malo odjadra stran, pa spet nasaj prideš pa malo. Ampak tako, če bi zdaj le zaslišala ta pravo glasbo, bi še bi me zasrbele pete. Tako, ja, in bi se zavrtela. Polet grem na Švedsko plesati na festival, največji swing festival na Švedskem. Tako, no, da potem smo že ni čista, ne, na strani. Ne. Samo tako, distanca ta moment. Distanca morda od tistih ljudi tam naprej pa ne bova. Tako, tako. Gaja, najlepša hvala, da si prišla, kot sem rekla, da si vzela čas in dejva kar s plesom zaključiti tale pogovor. Hvala lepa. Hvala.